Tukaj smo s pogledom na farno cerkev svetega Mihaela. V ozadju je pa podružnica velike bloke Marije Vnebovzete. Tole je dejansko najvišji del doline blok, ker bloke so en taka dolg hrbet ali pa hrbet blok, ki se potem levo in desno malo dviguje. Torej, približno višina 720, 30, 40 metrov. Kjer ima potem nekaj hribčkov pa dolin. Ten zadej, nad cerkev se pa vidi celo špička, ki je pa že v sosednji župniji. Če bi potem obrobil takole malo potujte, pa se obrnili v drugo smer, bi prišli pa na našega tisočaka. Preko Marije pridemo k Jezusu. Hvala Jezus Marija, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci. Na željo gledalce bomo danes poznali župnijo bloke gospoda župnika Antona. Lepo pozdravljam Jezusovega duhovnika Antona in Bog vas živi. Tudi vas lepo pozdravljeni. Vesel sem, da ste z nami. Še posebna zanimivost te oddaje, pa ta oddaja teče iz hiše, v kateri je živela Magdalena Gornik. O tem bomo nekoliko več povedali v toku oddaje. Morda, kako vas je Bog poklical duhovni poklic na začetku? To je malo daljša zgodba. Mene je dočo setlicev, bom rekel, sem nisem kar tako dal, ne. Imeli smo enega čudovitega kaplana, ki je bil konkreten človek iz mesa in kosti z nami. Nas je povezal med seboj in pa smo kot nari, smo imeli eno mladinski skupin, smo hodili na hribe, na duhovne vaje, pevski zbor smo imeli, gitaro smo igrali. In je kdaj pa kdaj omenil, kako so mladi potrebni, da se kdo za njih zavzame. Tako, med vrsticami, ne? Ja, potem sem pa dejansko začutil njegovo trkanje. No, ko sem se prvič odločil po maturi, sicer nisem uspel naprej prideti, ker potem sem eno leto molil, da bi odkril, ali je to moja pot ali ni, pa se mi nekako zazdelal, da to ni, ali pa še ni, ne vem, kako veliko ni. In sem lepo nadaljeval svoj študij, ne. Potem sem pa že končal svojo ekonomsko fakulteto in pod koncu študija sem pa ponovno zaslišal njegovo klicanje, to se pravi 4-5 let kasneje. Ja, potem smo se mogli pa zmeniti za eno znamenje, ne, ko me bo prepričal, da je res to njegovo delo. In sem bil v samostanu, sem šel pač en teden molit v Pleterje, tam sem bival in sem mu rekel, ja, pa še Jezus, v petek do dveh rabim tvoj odgovor. To je tako, malo zmeri, ko malo hoh, ne. Ampak, ja, se on je živ, ne, on odgovarja. In zakaj ne bi tudi meni povedal, če res hoče mene imeti?
ker se zmer govoril, lej, tiste bolj pobožen, pa tiste bolj prisrčen, pa bolj nežen, pa bolj razumevajoč, pa še kaj drugega sem zmeraj naložil, dej Jezu, dej tja se, tja se obrne. Ampak on je kar za mano nekaj hodil. In potem mi je dal pač neko tako dovolj jasno znamenje, čeprav bom rekel 10 minut pred drugo uro, ampak za njega še ne preočasno. Tako da sem potem me prepričal, pa sem mogel pa jaz druge prepričati, ne. Pa sem še bom poslovel, doma sem povedal, pa potre pol naprej, ne. Torej, to je bilo skoraj 26 leti že, ko sem vstopil. Lepo, lepo. Tukaj na bloku je zelo lepo, morda je prav, da našim gledalcem poveva, kje pravzaprav sem jaz danes vaš gost, pa jedem predstavljamo Žepnijo. Ja, torej Žepnija Bloke ima že leta 1455 kot vikariat duhovnika. Išla je iz Starega trga pri Ložu kot osnovne župnije. 1413 je pa tukaj že zapisan prvi župnik z imenom. No, nažalost se pisnega inač drugega ohranilo, oziroma pač nekako do tega imena smo prišli po dokumentih. Ja, potem pa teh 600 let, gor dol, Turki, razni drugi plemenitaši, pa na koncu Napoleon, ker je Bloke center kranjske dežele, ne, kot piše Valvazor, in je tukaj vodilo kar nekaj poti, to se pravi iz odmorja proti Ljubljani, pa od nas pol proti Zagrebu, oziroma proti Hrvaški smeri. Zdaj, ali se je točno tukaj s to srečevalo ali ne, to ne bi mogel reči, ampak bilo je kar očitno en dovolj močan zaselek Nova Vas, da je se tukaj ustanovilo najprej župnija, potem pa pač naprej, kakor gre po crkveni poti. Torej, ležimo nad Cerknico, torej nad Notranjskem, in na drugo strani pa pot pelje v Ribnico. Na koncu naše župnije je tisti graben, če rečem, ki se konča Notranjska, pa se začne Dolenjska. Lepo. Morda bi še na kratko predstavili tole vašo župnijo, morda tudi podružnične cerkve, če bom našel tudi kakšno podružnico, obiščemo. Ja. Torej, v župniji je še 9 podružnic, pa ena kapelca, taka večja, kjer imamo maše. In najstarejše so, če bom rekel, na robu Notranjske, se pravi, ko se že iz Cerknice dvignemo gor na to ploščo, na ta zgornji del Bloške planote. In imamo 1300 približno prebivalcev, teh 9 podružnic, kaže, kaj ne rečem, ja, željo tukajšnjih ljudi, da bi imeli svojo cerkvo in da bi te cerkvi se srečevali, zbirali. Ker od enega drugega zaselka bi ponavljati 1 uro, 2 ure, včasih celo 3 ure in potem so gotovo želeli imeti in so hoteli imeti seveda s Boga med seboj in potem so zgradili cerkve. Te se danes, nekatere so zelo lepo obnovljene, nekatere so bile med vojno porušene, požgane, pa so bile pol vsaj toliko, če rečemo, obnovljene, so pod streho, ampak kar pri nekaterih je pa še kar precej denarja potrebnega, če bi hotel notranjost obnoviti. Zlasti nekaj zlatih oltarjev je, ki bi potrebno potrebni, ampak če pa se počas in v sedanjem času bolj stoji, kot pa, da kaj delamo. Dejansko treba potem okrog vsake cerkve napraviti drenažo, ker vlaga v cerkvi pač vse zlate nanose, zelo hitro uničuje. Lansko leto je bila obnovljena ena naših najlepših podružnic Velike Bloke, tudi zato, ker smo letos imeli novo mašo tam, to drugo v zadnjih 3 letih in iz tistega kraja. No, tako da tak dogodek seveda potem pa spodbudi ljudi, da so pripravljeni malo več, so v brzke vstopati in to se pozna na župniji. Zelo lepo. Kdo pa je vaš farni zavetnik te cerkve? Naš farni zavetnik je sveti Mihael. Ja, ko sem najprej dobil ponudbo, da bi nekam drugem šel in sem kot po običaju, ne, šlo še nekaj mesecev prej molit za novo župnijo, pa mi ni molitev prav dobro stekla. Sem rekel, verjetno bom nekam drugem na koncu zaključil. In res,
sem pa prišel tukaj gora. Zato Sveti Mihael, Bog, poveljnik nebeških čet, njegovo ime vsi vemo, kaj pomeni, kdo je kakor Bog. In tako, zelo blizu na mejo z našo župnijo je pa slavna slivnica, tist stolp čarovnic. In v cerkvici imajo kar nekaj društv, ki imajo heksen začetek, ne? Zdaj pa pseca heksen, to meni čarovnica, ne? Študarski študenti mislijo, da so napredni. Zanimivo je tukaj okrog tega griča, tega hriba, kar nekaj crkva, ki imajo nad Angela Mihaela za svojega zavetnika. Zdaj je bila pomen taka velika močna vera v čarovnice, da se je ljudstvo hotelo temu zavarovati. Ali pa je kakšen drug nagib bil za te podružnične cerkve na naše Vaclofarna proti temu zlu. To je pa, ne vem, kar bi temu rekli zgodovina, povedala pa praksa. To vam pa pomaga vse pri pastoralnem delu v župniji? Ja, pri pastoralnem delu imam dve katehistinji, ker imam še eno župnijo v soupravljanju, to je župnija Sveta Trojica, ki je tudi pred 3 leti imela novo mašo. Od tam izhaja ena katehistinja, druga pa se vozi od Ivančne Gorice. Tako da sta tudi te dve v pomoč. Otrok je malo manj kot 100 in vse iz obeh župni hodijo v našo edino 9-letko, tukaj na blokah. Tako da smo lepo nekako povezani, okrog 1700 prebivalcev iz obeh župni, torej blok je okrog 1300, ta druga pa 250-260, nekaj takega. Potem je posebej še župnijski svet, pa razne druge dejavnosti, ki so, pa farni zbori, pa otroški zbor, pa tako naprej, pač to župnijsko, kar je vedno potrebno. In tam so seveda pomagači nujno potrebni, potem pa seveda še naši ključari, ki kar lepo skrbijo za podružne cerkve. Brez njih se pravzaprav ne bi dali kaj dost napraviti. Morda bi še dodali krasilke, ki tudi poskrbijo počistne cerkve. Tudi, ne bom kar zdaj delal cerkve, to smo tukaj le v župnijski kapeli. Tako da so delavni posod, ker posamezne vasi pridejo, oziroma posamezna okrožja, nekako 9 okrožje in potem iz teh pridejo ali posamezniki, ali pa celo več skupin iz kakšnega okrožja za krašenje. Pred večjimi prazniki pa običajno domača župnija krasi. No, kadar imamo pa prvo sveto obhajilo ali pa birmo, takrat se pa starši na vrsti, da oni na svoj način to pripravijo. Nahajamo se v cerkvi svetega nadangela Mihaela na blokah, ki je dejansko današnja podoba med leti 1780 do 1820 nekako nastajala s temi kamnitimi oltarji, kar so dejansko kaže na eno, nam rekel, ravno prestižnost, ampak veliko skrb za Božjo hišo. Nadangel Mihael z drugimi tremi, z drugimi dvemi nadangeli, ki sta zraven, Rafael pa Gabriel, dejansko kažejo na to, da so ljudje v tistem času veliko dal na Božje varstvo in hkrati, ker je tukaj le v bližini tudi, kot sem že povedal, gora, kamor ne bi coprnice letele, ne? Kakor ima človek vere v to ali pa nima vere, ampak ljudje so se temu brnili pravzaprav na ta način, da so postavljali Božje stvari. Ja, ta in druga župnija Svete Trojice, ki jo bomo tudi obiskali, obe imate okrog 1700 prebivalcev, to pomeni okrog 540 gospodinstv, kamor enkrat na mesec pošljemo naša oznanila. Tako da je tudi to en taka povezava z vsemi vernimi in manj vernimi in dostopen vsem. Zdaj gledamo cerkev svetega Petra na Studencu. Tam kakšna krajevna skupnost se je dejansko dominila z župnikom prejšnjim, da bo tam napravili tudi športni objekt za cerkvijo. In dejansko veliko sodelujemo, ne samo nogometno igrišče, tudi za odbojko je, a polet za otroke naredijo še en bazen. To je res prijazen, tak prijazen del in nekako povezuje tiste farane skupaj. Tudi še na nekih drugih cerkvenih objektih imamo zraven še športni objekt, zato da lahko ljudje pridejo in imajo tudi to za svojo domačo rekreacijo. Pred nami je cerkev svetega Wolfganga, ki je bil škof in je
okrog leta 1000, takrat enkrat obranil eno mesto gor v Nemčiji. Ne vem, zakaj se je dejansko se to razširilo češčene tudi k nam in je ta podružnica si njega izvolila za zavetnika. To je ena izmed najstarejših crkva, pravzaprav tukaj gor na Bloški planoti. Takoj zraven vidimo maketo te cerkvice, ki jo nekdo naredil in postavil v jezerce, ki je čisto majhno tukaj zraven. In voda v to majhno jezerce pa priteka iz vodnjaka, oziroma studenca svetega Antona, kjer vidimo zdaj njegovo kapelco. Nekod so k temu le koritu vodili vse vaško živino napajati iz tega soseske. No, zdaj pa voda posod v vsaki hiši. Torej, ne vemo, je ta voda zdravilna ali ne, je pa zelo prijetnega okusa. Pred nami je cerkev Svetega Duha, v kraju Sveti Duh. To je ena soseska, ki je najmanj prebivalcev ima. 4-5 vasi zraven spada, po vsaki hiši samo po par hiš. V vsaki vasici samo po par hiš, kjer so še ljudje. Ima pa notranjo zanimivo leseno skulptura plastiko v oltarju, ki prikazuje Marijo, kako z učenci pričakuje Svetega Duha. In nad vsakim je tudi znamenje Božje prisotnosti, tisti plamen. Tako je tudi zanimiva. Na žegnanje na Binkošti imamo, tukaj žegnanje pa še kakšen dan prej, pa med letom dvakrat ali pa trikrat. Tako da je tudi ta del nekako živ, čeprav so pač morda, ker so 5 kilometrov skoraj iz Nove vasi oddaljeni, malo manj povezani. Ampak lepa pokrajina in Sveti Duh je med njimi. Hvala ti, Gospod, za to cerkev. Smo v cerkvi svetega Roka na Ravniku, ena izmed 9 podružnic, ki so na tem področju v župniji Bloke. Kot vidimo, cerkev znotraj ni ometana, pomenuje je posebna. Zažgali so med vojno Italijani, potem pa verjetno še kdo malo pomagal, ampak vendar so osnovni kamni ostali še s tramom in zadnjim lokom nad oltarjem, kot vidimo na sliki. Tist lok so potem pod vodstvom župnika, ki bo takrat gospod Jože Kastelic, ponovno obnovil in postavil ostrešje, kljub temu, da uradnega dovoljenja še ni bilo in so 2 leti še več zavlačevali uradni predstavniki države. No, potem je po zadnjem hipu le prišel, tako da so lahko normalno zaključili to obnovitveno delo, ki se po svoje kliče po obnovi in notranji obdelavi, po drugi strani pa ravno zaradi tega cerkev tako zelo lepo, če rečemo, privlačna. Bogata sta oba stranska oltarja, ki seveda sta precej izropana, ampak vendarle zelo lepim okrasjem. No, Sveti Rok je tisti mož, ki je samega sebe žrtvoval, ko je nastala kuga v Evropi, ki je romal v Rim, in po poti pomagal sem tistim raznim bolnikom, potem se pa seveda še sam nalezil te bolezni in umrl. Vidimo spodaj tudi novi oltar, leseni, ki je delo Jame, tega Jarma, tega umetnika, ki je veliko lesenih skulptur naredil. In pri nas tudi nekaj oltarjev proti ljudstvu, kot se reče temu. Tako da je tudi to. Torej smo v cerkvi Svetega Roka v Ravniku in pred nami je oltar proti ljudstvu, delo profesor Jarma, ki je zelo znan tudi v naših krajih, da je že pokojni. In na oltarni mizi vidimo blagor povabljenim. Poznamo ga to citat, blagor povabljenim na Gospodovo gostijo, na Jagnetovo gostijo. Torej, to je pieta pravzaprav,
oziroma spodaj vidimo, da je en obraz, da Jezus žaluje, kakorkoli, ki nam dejansko govori o njegovem velikem delu, o njegovem velikem opusu, ker v večjih naših crkvah so njegovi oltari proti ljudem. Eden izmed baročnih oltarjev, ki pa je bil popolnoma prebarvan s temi barvami, ki zelo vidimo, drugače so bile pravzaprav zlate, v osnovi vse. Tudi veliko delov tega oltarja je odnešenih, ampak kljub vsemu je ena lepa celota še zmeraj zgleda. No, obnovo takega oltarja bi stala pa 5 do 10 tisoč evrov. Na tem mestu je nekoč stal grad Tabor, imenovan Nadlišek, ki je služil kmetom za zavetje v času turških upadov. O veliki starosti pričata 2 zvona, ki so leta med starejše na Slovenskem, okrog 800 let. Starejši nosi letvico 1355, ker je počen ni v uporabi. Drug je z letnico 1382, pa še vedno poje v zvoniku. Martin Krpan, v neposlednji bližini je bilo tudi domnevno bivališče Martina Krpana, po ljudskem izročilu je bil mirkač, torej čuvaj, pri pajkovski graščini in hkrati tudi mežnar v tej cerkvi. To je neke vrste državni uradnik, kot se za državnega uslužbenca spodobi, pa je zelo spretno, se je spretno ukvarjal tudi s prepovedano trgovino. O Martinu Krpanu v neposrednji bližini je bilo tudi domnevno domovanje Martina Krpana. Po ljudskem pričevanju je bil mirkač, torej čuvaj, pri pajkovski graščini in hkrati tudi mežnar v tej cerkvi. To je neke vrste državni uradnik, kot se za državnega uslužbenca spodobi, se je zelo spretno ukvarjal s prepovedano trgovino. Na Krpanovi poti, ki je najbolj obiskana zadnjo soboto in nedeljo v aprilu, je tudi ta cerkev svetega Urha. Že Valvazor je pisal o tem gradu Nadlišek v slavi Vojvodine Kranjske. Med leti 1641 do 1693 je Valvazor živel. Na tem hribu je bilo v 15. in 16. stoletju v času turških upadov utrjen grad Nadlišek Tabor, ki so ga Turki imenovali Zvezda grad in jim je predstavljal neosvojljivo trdnjavo. Cerkev svetega Urha, ki jo zdaj vidimo, je bila tako prvotno grajska kapela pri Auršpergovem gradu Nadlišek. Okrog gradu je bil zgrajen globok jarek, napolnen z vodo, ki ga danes kot obod še vedno vidimo. Sedanja cerkev je bila pozidana iz razvalin starega gradu okoli leta 1740 in je bila večkrat prenovljena na zadnje leta 1994. Pred nami, pod nami, je farna cerkev, kateri pripada ta Nadliška, oziroma ta cerkev, ki smo zdaj pri njej. Dolin je cerkev Svete Trojice, ki na poseben način nakazuje vero takratnih ljudi, ki so hoteli imeti kot svoje zavetnike najbolj mogočne osebe neba. Cerkev župnija sama, Sveta Trojica, se je pred približno 225 leti odcepila od župnije Bloke in je zdaj samostojna. Pred 3 leti je imela drugega novomašnika, prvega pa 103 leta nazaj. Zdaj smo veseli te skupnosti, ki šteje danes približno 240 ljudi, k maši pa jih prihaja skoraj 100. To je velik procent in imajo tudi 3 molitvene skupine, svoj zbor in tako naprej, kot samostojna župnija. Nažalost se obetajo zdaj drugačni časi, pa vendarle upamo na najboljše. Smo v župniji Sveta Trojica, nad cerknico, je uradni naziv, čeprav je na Loški planoti,
in zdaj upravlja župnik iz Blok. Ta cerkev, ki jo zdaj vidimo, je bila zgrajena med leti 1640 in 1680. Namreč na vratih zakristije je letnica 1640, tukaj na glavnih vratih pa 1680, to pomeni, da se verjetno ali počasi zidal, ali pa prej bila neka manjša kapela na tem kraju. To je cerkev zanimiva, ker gre dol, a ne, to se pravi, da je oltar, nižje, skoraj nižje kot vstopno mesto v cerkvo. Pred 3 leti je doživela velik blagoslov nove maše. Kot sem že povedal, takrat se je marsikaj obnovilo, tudi v župnišču, velik parkirni prostor, uredilo tudi vstopno pokopališče, ker vse to pomaga, da ljudje zelo prihajajo sem in preprosto imajo radi to cerkvo. Nahajamo se v cerkvi Marijinega Vnebovzetja v velikih blokah, tukaj na župni bloke. Ta cerkev je nekoč romarska, še prej bi tukaj turški tabor okrog. Zdaj ljudje sicer poromajo, za 15. avgusta je tukaj veliko praznovanje in prihaja res od daleč in od blizu. Torej, v te vasi, velike bloke, se v zadnjih 3 letih 2 novomašnika. Smo ti zato lahko Bogu zelo hvaležni. Ta oltar je bil prenovljen dejansko pred 1 letom, ki je tudi občina zelo pomagala. In tukaj ni nedeljskih maš, pač pa so samo med tednom kdaj, pa za Marijine praznike večje. Kar nekaj dohodi poklica izhaja iz vaše župnije, drži. Ja, hvala Bogu, drži. Pred ali pa med obima vojnama je bilo veliko sester. Nekatere so odšle v Francijo, nekatere med njimi so pa še žive tukaj med nami v Sloveniji. No, ena je ravnokrat doživela 103 leta starosti. Še zmeraj pride na bloke, njena sorodnica jo večkrat pripelje. Za žegnanje 15. avgusta je bila med nami, potem pridno jo obiskuje. No, do 101. sledujega leta še hodila ta sestra, zdaj pa že na vozičku, ampak bistra, se pogovarja in tako naprej. Imeli ste tudi moške dohodne poklice? Ja, torej pred kratkim, 3 leta nazaj sta bila 2 bogoslovca, duhovnika, novomašnika, gospod Aljaž Kraševec iz Svete Trojice, in gospod Blaž Dobravc iz Velikih Blok. Predtem je pri Sveti Trojici bil 100 let nazaj prvi duhovni poklic tiste župnije in pred 36 leti nazaj pa stric od tistega novomašnika izpred 3 let gospoda Blaža. No, letos je pa še brat Luka Modic, kapucin, postal tudi duhovnik. Tako da Bogu hvala, molimo. Molimo zlasti pri Sveti Trojici, imajo 3 molitvene skupine, tako da kar aktivno molijo, bom rekel, zjutraj opoldan in zvečer. Bogu hvala. Torej, sem Aljaž Kraševec, sem doma iz Trojiške Fare in sem novomašnik, ki sem mi posvečen 2015 in smo imeli potem tudi pri Sveti Trojici novo mašo. In imam zelo dobro izkušnjo tega, so ljudje zelo zdraven skupaj stopili in in se mi zdi je bilo tako ena taka bogata izkušnja za vse nas. Drugače se zelo rad vračam v svojo lastno župnijo, ker se tam vsi poznamo, ker jo pač tam so domači ljudje in se mi zdi tudi vlada med nami tako super vzdušje. In ja, tako no, je tako domače preprosto zelo. Tudi tako mogoče z moje strani. Ja. Kako pa ne mladi človek čuti, da ga Bog pokliče v duhovni poklic? Verjetno so tudi zdaj pred televizijskim ekranom tudi mlajši, ki pa verjetno v teh težkih časih tudi, ali pa zdaj
včasih računalnika, televizije, tudi težje začutijo, če ne gre do. Jaz mislim, da ni tako hudo. Če človek pošteno živi, veselo živi, preprosto živi, ni razvajen, ima v sebi neki red, razmišlja o svojem življenju in si daj postavi tudi vprašanje. Jaz našim mladim vedno rečem, fantom in dekletom, razmišljajte, ali bi vas mogla tudi Jezus rad. Če ste dovolj pogumni, se mu ponudite v službo. Bo preprosto reči, Jezus je, lej, če me rabiš, dej, pokliči me. Tako da ne bom mogel reči, da nisem za to. Ali pa ne mogel reči, da grem. Tudi jaz sem ga nekoč poprosil. Ker je toliko časa za mene z mano hodil, pa mi je govoril, v naši mladinski skupini smo pa mi skupaj hodili, jaz sem svojo kolegico, prijateljico in mi šlo malo na živce, ne? Tako da sem nekrat rekel, Jezus, zdaj pa če resno misliš, mi daj ne samo znamenje, ampak mi tako močno poklič, da ne bom nikoli mogel reči, življeno, da grem. Ampak te boš objektivno lahko zvesti. Ja, tako je. Torej, danes bi mi rekel, nič kakšna posebna mistična znamenja, nobenih kakšnih prikazovanj, ne vem, kakšne posebne stvari. Preprosto normalno veselo življenje. Športno, jaz sam sem športnik, sem svoj nekoč igral na evropskem prvenstvu, to se pravi, to sem dosti več predjezil meni. No, tako, ja. Potem se pa zahteva počas tudi to, ne, da človek ni, bom rekel, lufta, kar se deklet tiče, pa da začne počas, zlasti tam, že v srednji šoli, potem, ko je mogoče svoj študent, ki druge, pa si postavil nekaj eno vprašanje. Torej, če, kako sem zdaj s teboj, Jezus? Torej, da postavim eno vprašanje, da je en datum hočem, ali pa eno znamenje, pa eno resnično bližino Boga. Ne? Ker brez tega se mi pa zdi, da pa nekdo šel za to, za duhovnika, ko ima boljšo službo, to pa je boljše v rekovajih. Brez kakšnih posebnih uvodnosti finančnih in tako naprej. Je pa boljše zato, ker se z Gospodom ne. To je pa druga stvar. Točno tako. Prvič sem omenil, da oddaja teče iz hiše, kjer je živela Magdalena Gornik, tudi smo blizu gore, pa bi vas morda prosil, če kakšno besedo poveste, kako se počutite v tej hiši. Verjetno tudi romarje se zanima, da bi kdaj vas obiskali. Ja, predkratno, se pravi, dve, tri leta nazaj je bila posneta ena oddaja o Magdaleni Gornik in takrat so prišli tudi k nam, ker je Magdalena več kot 25 let tukaj živela. Gor je sicer ena soba, ki jo jaz uporabljam zdaj kot kuhinjo, zato ker sem mi nekako rekel, dokler ni nič posebnega doročeno o Gornikovi, ni ostane tako, kot se uporablja. Vse potem bomo pa gotovo poskušal to sobo še balucirati. No, nekdo mi je pa pred kratkem rekel, da je bilo lepo, če bi na župnišče postavljeno tam, je rekel, tukaj se je rodila Magdalena Gornik. Če kaj drugega posebnega. To je stvar cerkve, da bo po znamenjih, po delovanju, po milosti, ki jo je Magdalena gotovo veliko izprosila, pravzaprav tudi dobila svoje priznanje. Druga stvar je pa, koliko ona živi v molitvah naših vernikov. To je pa seveda vprašanje. Pred leti, ko je šla tista knjiga na te naše, ne naše, ampak gospe iz gore, ki je diplomirala kot teologinja in napisala knjigo o njenem življenju, imela vse dokumente zbrane in tako naprej, takrat je bila večja zagretost za nje. Ampak tudi zdaj imamo dvakrat na leto romanje do gore, to je 2 ure peš od izblok. No, tako da imamo enkrat, ko gremo kot v postu, pa enkrat potem v jesen enkrat. Takrat gremo peš, nekateri s kolesino, starejši gre se z avtomobili, tam imamo molitve, to se pravi običajno litanije, včasih tudi svetomašo. In ljudje kar grejo večkrat k maši, tudi tja gor. Bodi se, ker je morda časovno bolj primerno, ali pa zato, da grejo še k Magdaleni. Torej, zdi se mi, da živi med ljudmi, koliko se pa osebno še, ali pa že, nje priporočajo, ali pa koliko je pa teh uslišan, to pa, to je pa nekako ne mogo vedeti, a ne. Ampak jaz sem vesel, tudi sam jo kdaj pa kdaj v kakšni stvari prosim za pomoč. To moram reči, ampak morda še premalo, morda je
še premalo živa med nami. Kako pa vi vidite družino v vaši župniji? Ja, torej, okrog 60 družin ima svoje otroke pri veruku. V bistvu imamo pa 545 gospodinstv v obeh župnijah. No, to nesorazmerje nekaj kaže, ne? Torej, še zmeraj je od 115-120 učencev v osnovni šoli okrog 100 tistih, ki prihajajo k veruku. Ampak ta številka se dejansko spreminja. In starejše generacije so običajno močnejše. Potem je en del, ko je samo 5-6 otrok pri veruku, no, v zadnjih 4-5 letih so pa že nad 10 v veručnih skupinah. Tako da smo zadovoljni, vemo, da je družina osnovna stvar, osnovna skupnost, da je sedež, da je jedro, da je tista celica, kjer se vse razvija. Nažalost pa, ali pa k sreči, pa nas nimamo tega industrija raznega samega podjetja, ki ima, mislim, da za 20-30 zaposlenih, pa nekaj manjših. Tako da je narava čudovito neokrnjena, ampak vsi starši morajo pa drugim hoditi k maši, oziroma ne k maši v službo. In jih večina hodi v Ljubljano. To pa pomeni eno uro, ali eno uro četrt vožnje do roba Ljubljane, potem pa še noter. In mislim, da je glavni odhod z blok, tam med 5:30 pa med 6:30. Da se kar vsi po avtocesti, dosti krat še po drugi cesti peljejo, kjer ni avtocesta vključena, ker je dosti krat, bom rekel, zamašena. Preprosto, vsaj nam poslušamo iz Ljubljane in v Ljubljane, Ljubljano v teh urah, ko je gost promet, preveč gostega, pa še nesreče, zlasti po zim, potem pa še slavno delo na cesti. To mora biti seveda kar naprej in to bremeni prevoz in se bolj počas pride in potem starši res utrujeni prijejo domov. Zdaj se, če si predstavljamo, da sta oče in mate oba v službi, gre sta pred 6 v Ljubljano in pride ta po 5 ali pa po 6 ali pa še celo po 7 uri nazaj. Torej res odsotna zaradi vožnje še več kot 2 ure pa pol vsak dan. Ja, zato se morajo otroci oziroma starši toliko bolj boriti, da svojim otroki imajo povezavo in da uporabljajo tisti čas, ki je potem dan za njihove medsebojne odnose. No, tukaj so otroci zelo angažirani s športom, pa tudi z glasbo. Z glasbo jih veliko hodi v cerkvico, kjer je glasbena šola, nekaj tudi v Ribnico, nekaj oddelkov, zlasti klavir, imamo tudi na blokah. V šoli se veliko poje, pri nas tudi poskušamo vedno znova zbrati en otroški ali mladinski pevski zbor. Je pa seveda vedno družina. Vabimo, kličemo, imamo 2 zakonski skupini. Pa včasih bolj z uspehom, včasih manj. Skoraj bi se upal reči, da bi mogli prav za naše družine posebej moliti, vedno znova in znova. Ker starši so tako obremenjeni, da dosti krat zgubljajo pogum, da bi se še bolj angažirali v cerkvi, oziroma da bi bolj spodbujali tudi svoje otroke. Ampak hvala Bogu, ljudje so delavni, pošteni, bom rekel, trdni in imajo svoj, kaj ne rečem, en tak borilni značaj, ne? To se pravi, da se trudijo in to delajo in so zelo zaposleni. Preveč. No, pri tem vemo, da so tisti pravi blagoslov tudi molitvene skupine, ki pravzaprav nekako z molitvijo pripomorejo, da pridete tudi Božji blagoslov. Ja, no, jaz sem prepričan, da že najprej pred vsako mašo se moli. Rožni venec kot vedno po drugih župnijah, mislim, da je to nič kaj posebnega. No, pri Sveti Trojici imajo kar 3 molitvene skupine, ena je celo nastala na domu novomašnika pred 3 leti, pa mislim, še zmeraj traja, hvala Bogu. V Prifari, tukaj, kjer smo zdaj, je ena molitvena skupina, pa prenaša misijo moli, potem pa seveda poskušamo uporabiti, ravno kar je tukaj le Fatimska mati Božja, včeraj smo se od nje poslovili v naši župniji,
Potem sem pripeljal Marin Kip, tisti, ki je romal po družinah, sem ga prenesel v cerknico, kjer je potem slovesna za celo dekanijo in potem molitev do polnoči. No, to je čudovita zadeva. V obeh župnijah imamo enkrat bedenje preko noči, na blokah za prvi petek in na prvo soboto, pri Sveti Trojici pa na tretjo soboto do tretje nedelje, ker potem se ravno končal nedeljo pri Sveto mašo in jim očitno to bolj prav pride. Je pa še ena posebnost, ki sem jo pravzaprav tukaj odkril na obeh župnijah, da Roma Šenštatska Mati Božja. Torej, to je duhovno gibanje, ki je se začelo že pred mnogimi leti. Dejansko Marija Romarica, kot jo imenujejo, potuje od družine do družine in je vsake družini po tri dni. Tam potem se v njej molijo, neke molitve se zberijo skupaj, potem pa oddajo drugemu krogu družine. Se pravi, se približno 10 družin med seboj poveže v en tak krog molitveni, kjer Marija stalno potuje. In je kar nekaj takih skupin, mislim, tukaj na blogah ene 5, pri Sveti Trojici pa ene 7 ali pa obratno, nekaj takega. To šenštatska, bom rekel, prisotnost te Marije me je zelo lepo presenetila in lahko je gotovo tudi to en vir, pa en trenutek, da je Bog bolj med nami prisoten. Ker to je pravzaprav smisel vseh molitev, vsega Božjega življenja, da bi se zavedal, Bog je z menoj, Jezus je tukaj. Se je rekel, ne bom vas zapustil sirot. Kako pa mladi sodelujejo v župniji? Verjetno so tudi precej odsotni in imam teže. Ja, večkrat polovico, ali pa skoraj dve tretjine, jih hodi v Ljubljano. Se pravi so od nedelje zvečer do petka zvečer odsotni. In potem, ko nazaj pridejo, so zelo, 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 zelo zasedeni. Najprej hoče doma, potem doma treba mora še kaj posebej delati, pa ima razne prijatelje, pa razne žure, kot se temu reče, pa srečanja. Imamo s tem molitveno skupino, ki se počasi veča. V začetku sta bili dve, potem se je ena nekako ukinila in so prišli kar, tako da smo obe skupini združili. No, če je dober trenutek, prije tja 8-10, drugače smo nas je pa 6, ampak se imamo pa izredno dobro. Dejansko smo povečeni fantje in to me posebej veseli, zdaj ne bom rekel, da so ženske tako, žene, punce tako Boga boječe, ampak morda so bolj navezane na dom, pa hočejo poprej domov biti še malo z domačimi. Posebej v prvem letniku, ko je kar velik solza, ko grejo dekleta v Ljubljano ali pa kam drugem, na tisti srednješolski študij. In potem je dejansko biti težko. No, jaz vedno znova upam, da je priprava na birmo dovolj močna, dovolj sodelujoča, dovolj prebujajoča, ampak po birmi je vedno tisti klasičen. Zdaj moram malo po svoje, se moram najdeti, se moram sebe odkriti. No, potem pa tja pod koncu srednje šole se pa še kakšnega malo bolj vidi, potem se tudi kam vključi. Želimo, da bi tudi naše pevske skupine prišli, da bi imeli kakšen band, kada rečemo, mnogi se vedno igrajo harmonko, tako da vse to je priprava na dolgo pot. Nič kratkega, nič hitrega in ja, zadnje pa molitev staršev, pa župnijske skupnosti, pa prejemanje zakramentov. Gospod župnik Anton, po pismih sodeš v uredništvu ugotavljam, da ste zelo blizu v tem, da jim znate prisluhniti, koliko je mogoče. Pa ki je med te moč za svoje delo, ki je tudi ni tako lahko? To ne me pravzaprav malo preseneča, ne, da ste do pisma dobili, vedrite se gor na bloke. To se mi zdi kar dokaj nenavadno, ampak ne šurga, če se pa tako izrazil. Je, lejte, zadnje 3 mesece sem mi prišel na pamet, kako bi bilo, če bi poskušal povabiti vsaj nekatere starše. Naprej se zapeljal v Ljubljano, prej za 5 minut v cerkvo. To ni prilika zahteva. Je pa čist nora. Čist nora. Jaz sem nekoč že prakticiral, ko sem župnik na Črnučah, kjer smo imeli boljše pogoje glede tega. Vsi so bili Ljubljančani, začeli se kasneje in šola je bila zraven cerkve. Tako da, ko smo takrat na Črnučah začeli s to molitvijo, je včas prišlo do 30 otrok.
enkratnih 5 minut za Jezusa. Pa smo zmeli eno pa dve molitvice, eno za pel, pa so šli. Tudi odrasli so začeli se tam ustavljati. Ja, tisti malo težje, posebej zato, ki je bila Ljubljana, ampak vsaj poskus je bil. No, tudi tukaj je dejansko poskus, ne? Tako da, kadar jaz povem, da bo zjutraj molitev, ponovat, kar po SMS-u pošlem, je to 1, 2, 3, včasih tudi 5. Je pa tako, da moram včasih tudi jaz biti odsoten, tako da dejansko sproti obveščam, župnijo v glavu še ne ve kot celota, da ta molitev je, ampak upam pa, da blagoslov prihaja. Ne? Jaz poskušam vsak dan z najsvetejšim blagosloviti našo župnijo. Obe župniji, celo dekanijo, celo Slovenijo, cel svet. Sej, zakaj pa ne? In konc koncem je Jezus rekel, prosite in se vam bo dalo. In blagoslov z najsvetejšim je posebne vrste močen blagoslov, močna pomoč, močna tolažba, močna spodbuda. Samo prebuditi se moramo vsi. Ne? Tako da jaz mislim, da je to en vir, je že gotov ta molitev pred najsvetejšim, a potem pa vsaka maša, pa Božja beseda, pa študiranje. Pa jaz sem pripričan, da naši frajni tudi župnika morajo. Tudi kar še zato, da bi čim prišel, ne? Da bodo mi mir, ampak tako no. To ste nam zelo lepo povedali. Kdaj pa imate čez leto v župni kakšna večna, večja žegnanja, slovesnosti? Ja, ker imamo 9 podružnic, poleg farne cerkve, je dejansko to že 10 praznikov. Moram pa reči, da sem včasih kar malo ujezal. Namreč 10. maša, ki je pri fari, je glavna maša. Tam pride okrog 150 ljudi, včasih 180, tudi več. Zdaj pa če pa na podružnici žegnanje, pa niti nema te maše. In takrat se mi zdi, da kar nekaj ljudi ponikne. Tako da jih mora celo 80, ali pa 100 ni. Ti si dan pri maši, tisto nedeljo. Vsi na faro ne pride, na podružnico ne pridejo. Čeprav pa nekateri iz podružnice, ki običajno hvari ne pridejo, se pa tam pojavijo. Če ne pridejo cerkev, se pa saj zunaj. Ker imamo vedno zvončenje pri teh cerkvah, se potem zunaj sliši, pa potem je malo skupnega srečanja. Tako da je tam tudi eno lepo doživetje skupnosti, mogoče bolj lokalno. Ja, kot pa rečem, se pa, bom rekel, kar nekaj ljudi potem zgubi, na žalost. Ampak to je njihova zadeva. Oni se z Jezusom pogovarjajo, oni morajo vedeti, zakaj hočejo prijeti, pa zakaj ne pridejo. Dostak nam še pa še šport požre, kakšno nedeljo, ker so naši kar dobri tekmovalci v smučanju, predvsem tekih, pa tudi drugih vrste gimnastike. Torej, ta trenutek, bom rekel, teh podružnic je velik plus, čeprav tudi veliko sredstev gre, ampak lokalna skupnost spodbuja, prebuja, imajo zavest, mi ja pripadamo, ima pa tudi malo sinčne stvari včasih. Tako. So pa, je pa zato več svetnikov na delu, ne? Tako da v eni od prejšnjih župni sem imel kar 2 svetnika v fari, pa sem se včas hecel, da je fara tako zahtevna, tako težavna, da rabim kar 2 nebeška zavetnika. No, tukaj jih je pa še več. Tako. Bogu hvala. Kaj bi pa položil na srce našim gledalcem oddaje Pot poti v koncu te zanimive, prijetne oddaje? Ja, lejte, jaz upam, da je cilj te oddaje nekako postaviti kakšno vprašanje tistim, ki poslušajo, poskušati razumeti, da smo Jezus rad in da je z nami. Jaz bi kvečemu to rekel, ne odkrijejo, da je Jezus živi, da je med nami, da nas ima rad, da nas ima silno, silno rad. In to bi jim želel. Pa da ne podpira svojega župnika, pa da je doma, ki molijo. To bi rekel. Lepo. Zahvaljujem se vam iz srca za pogovor, za misli, ki ste nam jih podelili z našimi gledalci. V življenju vam želimo obilo Božjega blagoslova, vse dobro. Ostanite še naprej tako blizu ljudem in naj vam Bog povrne večnosti za vse dobro, kar delate. Oh, tam, pa tudi še tle lahko kaj pomaga in že pomaga. Hvala. Dragi prijatelji, poslovili pa se bomo z tega lepega konca blog z tistim oddajem še malo pozabljeni. Krščanskim pozdravom, hvaljen Jezus in Marija. In lepo vabljeni, če boste v teh koncih, da poromate, da obudite tiste spomine na
Magdaleno Gornik, na te lepe kraje, pa pomolite ali tudi poromate. Pa z Bogom. Hvala ti, o moj Gospod, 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 da nam sonce vsak dan sije in ogriva nam življenje, razsvetljuje pot vseh tistih, iščejo Gospod. Za vse zvezde in za luno, hvala ti, o moj Gospod, ki so kakor moje sestre, hvala ti, o moj Gospod, na nebo si jih postavi, hvala ti, o moj Gospod, in jih dal sem, ki so v temi. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti za mater zemljo, ki zelišča cvetje daje, ki jo obdelujemo, da rodi naš kruh vsakdanji. Za pogumne utrpljenju, hvala ti, o moj Gospod, ki odpuščajo ljubezni, hvala ti, o moj Gospod, daj svoj mir in o Gospod, hvala ti, o moj Gospod, ko življenje zvečeri se. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. I za našo sestro smrt, i očutim vsak trenutek, a če bom živel ljubezni, dala smisel bo življenju. Za ljubezen, ki je v svetu, hvala ti, o moj Gospod, ki tvoj dar je vsem ljudi, hvala ti, o moj Gospod, za življenje vseh otrok, hvala ti, o moj Gospod, ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Pojem ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, in po meni sem se stvarstvo, hvala ti, o moj Gospod, zahvaljuje ti ponižno, hvala ti, o moj Gospod, ker le ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod.